Zdravo, otroci! Danes sem vam pripravila zgodbo o veselih barvah. Na podstrešju je živel slikar Feliks, ki je znal prelepo slikati. Po stenah njegove sobe je viselo veliko slik, risbic in skic. Najraje je slikal za otroke in ti so bili vedno njegovi največji občudovalci. Znal je narisati najbolj okrogle žoge, najlepše muce, najmanjše miške, najbolj sladkosnedne medvedke in še veliko drugih stvari. Nekega dne je na njegova vrata potrkala majcena drobna punčka, ki si je zaželela imeti v svoji sobi veselo sliko. Slikar Feliks jo je seveda vprašal, kaj naj naslika, a mu ni znala odgovoriti. Želela je le veselo sliko in takšno naj tudi naslika. Ko je punčka odšla, je slikar Feliks začel razmišljati, le kaj bi ji narisal in naslikal. Pripravil si je papir, čopiče in barve. Tedaj pa se je zgodilo nekaj čudnega. Spregovorila je rdeča barva. Jasno, da boš narisal sliko z rdečo. Jaz sem najbolj vesela, vse povsod me je polno in takšne majcene punčke imajo najraje rdeča krilca. Slikar Feliks se je tako ustrašil, da je spustil čopič iz rok. In ko je že hotel nekaj reči, je zaslišal zeleno barvo, kako se jezi. Ti važička važna, le kaj si domišljaš? Poglej mene, na vseh travnikih sem in seveda tudi na listju. Vsako pomlad se me vsi ljudje razveselijo, ti pa boš govorila, da si ti najbolj vesela barva. Prismodi, prismuknjeni, je dodala modra. Mene poglejta, moja modrina se preliva čez vse oceane in preko širnega neba. Se sploh zavedata, kako so veseli otroci, ko plavajo in čofotajo v modrem morju. Zdaj pa le recita, če si seveda drzneta, da nisem najboljša izbira za veselje. Bila bi, če ne bi bilo mene, doda rumena. Iz mene žari veselje in smeh, v meni se iskri sonce in vzklije prva trobentica spomladi. Kar tiho bodite, ker prav vsi vedo, da sem jaz oranžna najboljša in najbolj vesela med barvami. Otroke razveseljujem s pomarančami, mandarinami, oranžado in da o drugih stvareh niti ne govorim. Prepir bi se gotovo še dolgo nadaljeval, če se ne bi oglasila rjava barva. Na pogled res nisem vesela, vendar bi bil tudi brez mene svet pust in prazen. Zemlja je v moji barvi, drevesa, veliko živali nosi rjave kožuščke, a se nikoli niti pomisliti ne bi drznila, da sem med vsemi drugimi barvami najboljša, najlepša in najbolj vesela. Kaj res ne razumete, da vsak nosi v sebi nekaj posebnega, a ko se združimo skupaj v naravi ali na sliki, smo lahko nekaj zelo veselega in lepega. Zamislite si, kakšna bi bila mavrica samo v eni barvi. Sploh ne bi obstajala. Ko je rjava barva umolknila, je barvam postalo kar malo nerodno. Zamislile so se in najprej spregovorila rdeča. Rdeča so usta, je rdeče srce, rdeče so jagode v vrtu. Zelena je trava in listje in vse, ko se prebudi narava. In modro je morje in naše nebo in packa v zvezku, če smo nerodni.
Rumeno je sonce, ki toplo nas greje, rumena trobentica, ki pomladi se smeje. Pomaranča je oranžna in žoga balon, če takšne so naše želje. Rjava je pesem, medved, drevo in cesta, ki v hribe nas pelje. A le, če se mi združimo, slikar lahko naslika najbolj veselo sliko in z njo lahko razveseli majceno punčko. Nato so barve utihnile, kot da nikoli niso spregovorile. Slikar Feliks je začudeno gledal in razmišljal o barvah. A ne le o teh, ki so govorile, in tudi o drugih, ki so samo molčale in poslušale prepir. Tisti dan je uporabil pri slikanju vse barve. Narisal je res veselo sliko in če kdaj obiščete malo punčko, vam jo bo gotovo pokazala, da razveseli tudi vas. Tako. Barve ne živijo le v zgodbicah. Vsak dan so okoli nas in nam lepšajo življenje. Če vam je bila današnja zgodbica všeč, me všečkajte in se naročite na mojem kanalu. Metka Paštetka pripoveduje. Aja, pa še to. Naslednjič vas čaka zgodbica o strahu. Čau.